Letos bo v okviru praznika, ko se spominjamo na naše preminule, že peto leto potekala akcija, ki so jo pričeli mladi v Zagorju leta 2009. K akciji je letošnje leto pristopilo 8 občin, med katerimi je tudi občina Ribnica. Bistvo projekta je osveščanje o prekomernem krašenju grobov 1. novembru ter namesto kupov sveč in rož delček sredstev preusmeriti v dobrodelne namene. Kdo je pobudnik akcije Manj svečk za manj grobov? Pobudnik akcije so bili pred 5 leti mladi Zagorja, konkretno moj dober kolega Primož Jelševar, ki to akcijo, se pravi, že 5 let zapored pelje v Zagorju. Kako to, da ste se odločili, da pristopite k projektu? Projekt je dobrodelno naravnan in tudi okoljsko v končni fazi in smo rekli, zakaj ne bi kaj tazga poskusili tudi v Ribnici. Zmotilo me je namreč dejstvo, da v Ribnici nimamo javno dostopnega defibrilatorja, ki ga ima tako rekoč v Sloveniji že vsak kraj oziroma že vsako večje nakupovalno središče. Omenjena akcija je idealna priložnost, da Ribničani v bistvu naberemo sredstva za nekaj dobrega, za nekaj, kar lahko danes ali pa jutri potrebuje vsak. Komu bodo pa sredstva namenjena? Sredstva bodo v delu namenjena nakupu ultrazvočne naprave za helikoptersko enoto v Sloveniji. Del sredstva bomo pa namenili za nakup javno dostopnega defibrilatorja, ki ga želimo postaviti nekje v centru Ribnice, da bi lahko na nek način reševal življenje. Se pravi, akcija se imenuje Manj sveč za manj grobov, se pravi, ljudje lahko denar, namesto da ga namenijo za nakup sveč oziroma cvetja, namenijo v nek dobrodelni namen, ki bo reševal življenja. In to je osnovni namen te akcije. Kdaj in pa kje bo potekala akcija? Akcija bo potekala 1. novembra na vseh večjih okoliških pokopališčih oziroma pokopališčih v občini Ribnica. Torej podprimo mlade, ki to akcijo izvajajo, obenem pa naredimo tudi nekaj za naše okolje in nas same.